V Nemčiji so sprožili veliko akcijo proti trgovini z ljudmi in prisilni prostituciji. Usmerjena je proti mednarodni kriminalni združbi, v kateri je vsaj 20 nemških in tajskih državljanov. Ti naj bi iz Tajske pripeljali več 100 žensk in transseksualcev. Državno sodišče v Frankfurtu je akcijo vodilo, v njej je sodelovalo več kot 1500 policistov s policijskimi enotami za posebne operacije. Ocenili so, da gre za najbolj množično iskanje v zgodovini zvezne policije. Preiskave so izvedli v več kot 60 stanovanjih, bordelih in pisarnah. Glavna obdolženca sta 59-letna Tajka in njen 62-letni partner iz Nemčije. Skupaj je 56 obtožencev starih med 26 in 66 let. Indijo še vedno pretresa množično posilstvo in umor komaj 8-letne deklice. Še preden so vseh 8 moških, osumljenih krutega zločina, danes pripeljali na sodišče na prvo obravnavo, se je zbrala množica protestnikov, ki zahtevajo stroge kazni za posiljevalce in morilce. Deklico iz nomadske skupnosti so januarja drogirali, zaprli v tempelj in spolno izkoriščali teden dni, nato pa so jo zadavili in kamenjali. Čeprav je bil zločin znan že več mesecev, so šele prejšnji teden po več protestih vložili obtožnico s krutimi podrobnostmi o kaznivem dejanju. Domnevni vodja posiljevalcev, upokojeni birokrat Sanji Ram, je skrbel za manjši hindujski tempelj, kjer so se nad deklico izživljali. Ta naj bi tudi poskrbel, da je nekaj policistov, zato da bi preprečili preiskavo, dobilo podkupnino. Ogorčena javnost je v zadnjem tednu organizirala več protestov po vsej Indiji, tudi zaradi tega, ker so sprva nekateri ministri podprli obtožence. Znanstveniki iz Velike Britanije in Združenih držav Amerike pravijo, da so oblikovali encim, ki se prehranjuje s plastično maso. To bi bil velik korak pri boju proti onesnaževanju. Encim namreč lahko prebavi polietilen teraftalat ali PET plastiko, ki se ga uporablja tudi za plastenke, ki lahko žal obstojijo v okolju več 100 let. Ekipa je svoje ugotovitve že objavila v zborniku. Neodvisni znanstveniki, ki niso neposredno vpleteni v raziskavo, so dejali, da so to zanimive in optimistične novice, a obenem opozorili, da razvoj encima kot potencialne rešitve za onesnaženje še vedno poteka v zgodnji fazi.